Spoštovane in spoštovani gledalci, lepo zdrav v oddaji Detektor, v kateri gostimo Danila Ranca, našega soseda, znanca, ki je poslanec v državnem zboru stranke Mira Cerarja, je Korošec, doma Sprevalj, ki je dobil na državno-zborskih volitvah julija letošnjega leta izredno visoko podporo volivk in volivcev. Dobrodošlica v oddaji Detektor našemu cenjenemu gostu Danilu Rancu, poslancu državnega zbora. Najlepša hvala za povabilo in seveda lep pozdrav gledalkam in gledalcem TV Uršlja in se seveda zahvaljujem za povabilo, kjer bom lahko predstavil moje poglede na trenutno situacijo in odgovoril na katera zanimiva vprašanja. Pa če takoj priskočimo midva na tisti vodni del, morda bi se v tem najinem pogovoru uvodoma dotaknila predvolilnega obdobja. Takrat ste kot kandidat za poslanca Korošicam, Korošcem, skratka volivkam in volivcem v Nižniški dolini dal neka zagotovila, neke obljube, skratka zanimiva se bila tista vaša, bi rekel, najavljena dejanja in bi vas morda povprašal, kako zdaj, bi rekel, je z realizacijo tega, ker nekatere seveda so takšne, ki so lahko takoj uresničile, nekatere se pa seveda nanašajo na cel mandat, pa bi morda... No, zame je politika nekaj novega, deloval sem predvsem v gospodarstvu 30 let in tudi v gospodarstvu občutil nekatere probleme, ki se tiče tako gospodarstva, ne samo gospodarstva, tudi volivk in volivcev. In tudi z tega vidika sem želel naravnati moj predvolilni program v tem smislu, da bi prisluhnil volivkam in volivcem in pa tudi problematiki gospodarstva, ki ga tare in na nek način skušal v parlamentarnih klopeh zastopati stališča pobude volivk in volivcev, tako pobude gospodarstvenikov, županov, civilnih združenj in vseh, ki bodo želeli preko parlamentarne demokracije uveljavljati svoje pobude in predloge. No, v zvezi s tem mogoče nekaj elementarnih zavez, ki se tičejo predvsem oživitev gospodarstva, to je zame prioriteta, ker mislim, da ravno gospodarstvo je osnovni temelj za razvoj celotne družbe. Ko bomo ustvarili dovolj, se bomo lahko seveda tudi pogovarjali, kako nekaj deliti, kam investirati in tudi moje prve pobude v parlamentu so bile naravnane v tej smeri. Poleg tega sem v predvolivnem osebnem programu postavil nekaj temeljnih izhodišč v smislu sestajanj z župani, potem z gospodarstveniki. Na nek način želim tudi v svojem aktivnosti prisluhniti preslišanim, zapostavljenim in tudi iz tega vidika sem si postavil na čelo, štejejo dejanja in ne samo obljube. In na tak način sem želel s svojim skromnim prispevkom del poslanske plače nameniti v humanitarne namene, kar tudi že izvajam. No, to je pa zelo hvalevredna napoved in seveda tudi to potrjuje, bi rekel, svojo vrstno, bi rekel, načelnost, kot ste že omenili, da to že tudi izvajate, v bistvu ta del donacij humanitarnim organizacijam. Visoka podpora, tam nekje smo zasledili, preko 4200 volivcev vas je podprlo na volitvah. Seveda, tu na nek način potrjuje visoka pričakovanja volivcev, sočasno je pa tudi kar ena veliko resna obveza za poslanca, kajti seveda, bi rekel, pomeni tudi ne razočarati tiste, ki imajo ta visoka pričakovanja in kako vi ta pričakovanja, bi rekel, razmišljate, so vam breme
ali vas motivira, ali kako bi to opisal, ta pričakovanja? Vsekakor je bil ta rezultat tudi zame presenečenje, saj sem dosegel najvišji rezultat v celjski volilni enoti. In kot pravite, tudi vi, je to zame seveda velika obveza. Pričakovanja volivcev so velika. V preteklosti je bilo v Sloveniji veliko različnih političnih usmeritev in mislim, da je stranka Mira Cerarja ponuja nekaj novega in tudi iz tega naslova so bili tako dobri rezultati. Seveda pa sem se skušal tudi v predvolivnem programu približati Korošicam in Koroščem. Problemom, ki tarajo našo Koroško, ki je na nek način pozabljena v Sloveniji. In večkrat se spomnim mojih študijskih let v Ljubljani, ko so me kolegi spraševali, po koliko menjam šilinga. Ne, to pomeni, da v Sloveniji Koroška nima mesta, ki kot regiji ali pa kot pokrajini bi pripadala. In ravno to načelo in to prakso bi želel na nek način spremeniti in koroške pobude posredovati v parlament in vrniti koroški mesto v Sloveniji, ki tudi gre. Državljani so na teh volitvah, pa tudi že predhodno na evropskih volitvah, izrazili to željo po spremembah, po novih obrazih, tako imenovanih novih obrazih, ki jih slišimo. Pa vas sprašujem, in ali ocenjujete, da ste relativni zmagovalci, pa ste že morda tudi se tega dotaknali, v bistvu resnično lahko rešito za to stanje v državi Slovenije, ki dejansko rabi neke nove pristope, nove rešitve, nove poglede, predvsem pa se opret na vrednote, ki so ohranjale Slovenijo nekoč in bi jo naj tudi v prihodnje? No, mislim, da Slovenci pa tudi Korošci smo tradicionalno delovni, a ne? Izhajamo iz naše korenine, skoraj večine so kmečke in na kmetih so ljudje bili zmeraj delovni, pridni in mislim, da je treba to našo značilnost prenesti tudi, da tako rečem, do Ljubljane in na nek način uveljaviti to prakso v širšem političnem prostoru, ne samo političnem, tudi v vladi. Veseli me, da je tudi mandatar Miro Cerar pri sestavljanju vlade na nek način tudi to mojo razmišljanje v dejanju. Vse je precej članov vlade, prihaja iz realnega sektora, iz prakse, kjer so se lahko že nekako potrdili. Tako da vlada ni sestavljena iz nekih teoretikov, akademikov, ki bi bili odmakene od realnosti v slovenskem gospodarstvu. In ravno z tega vidika sem optimist, ker so predvsem resori, ki bom jaz tudi preko odboru najbolj pokrival ljudje iz prakse z neko kilometrino in spoznavalci problematike, ki je Slovenijo pripeljala v to stanje, kakršno trenutno je. Ni malo tistih, ki ocenjujejo razloge za težave, ki jih omenjate v državi Slovenije, ravno v tem, da so vlade bile v preteklosti sestavljene izključno birokratske, v bistvu iz nekih akademskih vrst in seveda za te veljajo ocene, da sicer bi rekel z vsem dolžnim spoštovanjem do tega znanja nakopičenega, ki ga primorejo, ampak rekel, tistega realnega, krutega, vsak dana, rekel, te običajno ne čutijo, ker so pač, tako kot ste rekel, kmečki živelj, podeželje, ima, rekel, neke druge probleme, konkretne in ravno v tem delu bi jaz vas vprašal. Ali dejansko smatrate, da je lahko zdaj ta ekipa tista, ki bo potegnala pa s tistimi pravimi potezami premaknila voz, ki bo pognal našo državo naprej iz tega ne najboljšega stanja?
No, jaz mislim, vlada je konstituirana šele par dni, zato ekipi pustimo, da se konstituira, da se v bistvu medsebojno skoordinira, spozna in gledam na vlado kot na nek orkester ali pa lahko bi rekel tudi pevski zbor, ki potrebuje dobrega dirigenta, ki ni nujno, da je poznavalec vseh detajlov, ampak ki zna ekipo povezati, da deluje sinergično in da rešuje problem na pravem mestu. Kot sem že prej omenil, me veseli predvsem to, da je 3/4 vlade sestavljena iz strokovnjakov, ki so delovali v realnem sektorju, v gospodarstvu in tudi drugih sferah družbe, kjer so se potrdili kot odlični menedžerji in ki bojo sposobni medsebojnega dogovarjanja, timskega dela in kvalitetne koordinacije projektov. Tu bi se kar lahko konkretno dotaknil. Ne? Ministrstvo brez listnice in ministrica Violeta Bulc je odlična mednarodna strokovnjakinja, ki bo imela ravno to vlogo, da bo usklajevala ministre v njihovih aktivnosti medresorsko, da ne bo prihajalo do nekih slabih projektov, do zamikov projektov, tako kot se je to dogajalo, na primer 3. razvojna os, ki mislim, če bi z pravim medresorskim vodenjem lahko bila že vsaj do neke faze realizirana. No in tem vidiku bi še enkrat poudaril, da je sestava vlade takšna, da so ne strokovnjaki in dajmo jim možnost, dajmo jim 100 dni miru, da se konstituira. Mi kot poslanci, tudi jaz osebno, bom pa seveda jih zasul z nekimi pobudami iz našega okolja, kar sem tudi storil na hearingih in si prizadeval, da bojo projekti, in, ki so pomembni za Koroško, našli svoje mesto v konkretnih aktivnostih vlade in da ne bodo obtičali v nekih pridaljih ali pa da bi bili zaradi slabega vodenja nerealizirani. Vi imate izkušnje kot gospodarstvenik, ste na tem področju delo in imate izkušnje in veste, kaj pomeni biti gospodarstvenik, menadžer in kako je ta kruh ali pa vsak prislužen evro treba veliko kar precej vložiti, da se ustvari. In seveda to vprašanje postavljam predvsem iz tega, ker v bistvu ta odnos gospodarstva pa birokracije je vedno aktualen. Nekateri pač v nekem trenutku, ko da razmišljajo, da lahko birokracija reši probleme z mnoštvo predpisov, z zakoni, pa ne vem kaj se. Sočasno pa ugotavljamo, da mnoštvo predpisov kvečemu bolj uvira, ko pa pospešuje, ker nastaja svojevrstna nepreglednost. Pa bi morda tudi eno tako misel, ki sem jo nekje kot zanimivost prebral, nekje ni na mojem zelniku zrasla. Tako pravi, ko nekdo se je slikovito izrazil, je rekel, gospodarstvo je tako, je v bistvu voz, ki ga tvori vse 4 kolesa, je gospodarstvo, rezervno kolo je pa tista nujna birokracija, ki je najbolj servis, pa kot neki pripomoček, pa uskoči takrat, ko gospodarstvo zaškriplje. Pa bi morda tule vašo mnenje. Ja, zelo zanimiva prispodoba, da karkoli bi temu rekel, ne. Ker izhajam iz gospodarstva, ne želim zapostavljati drugih podsistemov družbe, ampak tudi vsak med ve, ne, če je potrebno prvo neki posjet, ustvariti požet, ustvariti neko pridelek, potem se pa lahko tudi pogovarjamo o nekih delitvah, če še pol karkoli ustane, v kašče ali kjerkoli drugje. Seveda, mogoče je bila naša družba napak naravnana, tudi nekateri politiki, da se pogovarjajo samo o delitvi, kako pa nekaj ustvariti, pa pozabljajo. Tudi v tem kontekstu vidim, da mora politika ustvariti neke pogoje, osnovne za gospodarstvo, makroekonomske, prepoznati neke prednosti neke regije ali pa države, kot je Slovenija. Ne, tukaj vidim Koroško, če lahko kar naštejem par naših prednosti. Tu je bogata
metalurška industrija, kovinsko predelovalna dejavnost. In da seveda ne pozabim gozdarstva in lesne industrije, iz katere tudi sam izhajam. Prav tukaj vidim veliko napačno usmerjenost strategije na nivoju države, ki ni prepoznala gozdov kot neke strateške prednosti in namesto, da bi ta les, ki nam dnevno prirašča, predelali v neke izdelke z visoko dodano vrednostjo, smo neka surovinska baza za sosednje države in prav zaskrbljujoče je, da od 3 milijone kubikov posekanega lesa, okrog 2 milijona kubikov lesa izvozimo, tukaj uničujemo naše ceste, najbolj težaško delo pravijo naši gozdarji, les pa konča v lesni industriji v sosednjih državah ali pa v nekih kurilnicah. Ja pa, če se na tem vprašanju še malo ustavimo, ravno kot rečeno, gost je poraščen, Koroška je bogata z gozdovi in tudi z gozdovi se dobro gospodari, skratka, niso tisti goloseki pa neke praznine in seveda bi rekel, v tem delu bi lahko rekel, da smo Korošci skrbni gospodarji gozdov. Ampak sočasno, ali je res zdaj pol tule vse razloge za to, da tiste dodane vrednosti v višji stopni predelave lesa ni v Ljubljani oziroma v nekih inštitucijah vlade, ali bi morali tudi sami pripoznati pa še kaj narediti tu Korošci, da bi ta les obdelali, predelali in ga kot neko dodano vrednost ponudili, ne pa kot hlodovino izvažali. No, tu nekako ne pričakujem, da bi država z nekimi subvencijami pač podpirala neke industrije. Gre za to, da jih v osnovi ne prepozna kot prednost, ne, tako kot Avstrija, ki vzgaja že otroke v vrtcu, v šolah, v smislu lesa kot prijaznega, naravno prijaznega, najbolj high-tech produkta narave. Ne. Mi se ne zavedamo, da les nastane iz sonca in dnevno prirašča. To je kot neka naša nafta. Ne. Tudi Arabci prepoznajo nafto kot nizko surovinski vir in so zato spostavili tudi rafinerije, kjer izdeluje pridelke, kjer izdeluje izdelke z neko dodano vrednost. Ne. Tukaj vidim predvsem napačno usmerjenost države v visoko energetsko potratne industrije, naprimer tovarna Aluminija Kidričev. To je največji potrošnik električne energije v Sloveniji. Glinico uvažamo kot surovino, ki jo nimamo doma in našo elektriko, ki jo tukaj proizvedemo, trošimo v ta namen. Ne. Če bi imeli usmeritev gospodarske strategije v smeri energetsko samozadostnih industrij, tako kot je lesna industrija in to panogo v osnovi prepoznali kot perspektivno, tako kot je to storila Avstrija in Finska, bi to bila tista prava pot. In tukaj mislim, da je potrebno nekaj storiti. Seveda pa ne zapostavljam, predvsem sem ponosen tudi na dosežke industrije v Mežiški dolini, od železarne Ravne, Taba, tudi drugih podjetij, ki so zelo prepoznavna tako v Sloveniji, kot tudi v svetu. Tako da je tu tudi neka prednost, ne, ki se je že uveljavila in ki je potrebno zagotoviti seveda infrastrukturo, da bo ta industrija naprej lahko normalno funkcionirala. No, tu ste omenil neko strategijo, ki jo je čutiti kot neko pomankanje na državni ravni glede. Seveda je pa treba ob tem seveda ugotoviti, da so določeni teritoriji naše države prav ujetniki in odvisni od te tudi tako imenovane umazane ali pa energetsko potratne industrije. In seveda, kot rečeno, lahko ukinito tak ad hoc ali pa prehitra pomeni kar veliko eno resno osebnostno pa zaposlitveno krizo v nekem prostoru. In seveda tu je dejansko na potezi država,
za svojo ekonomsko politiko pa usmerja, da ampak to pomeni najti alternativne izdelke in seveda, če morda še malo širše navežem, vidimo, da ukinitev Mure nič ni dala nekih alternativnih proizvodnje, enako bi lahko se zgodilo z Kidričevem. Če to ukinemo, bo pač tist prostor pomenil še povišeno stopno brezposelnosti. Skratka, problem je bolj kompleksen in tu bi seveda ja. Se tudi pričakuje od te nove vlade, da bo to videla in tudi z ustreznimi ukrepi znala pripeljati kakšne alternativne programe, ki bojo dajale produktivne zaposlitve. Sigurno se strinjam s tem in tudi ne razmišljam, mogoče je bilo napačno razumljeno o ukinjanju nekih programov, ampak tu je tek na dolge proge. Strategija se dela na obdobje 5 do 10, 20 let. Ne? Tu je bila mogoče ta orientacija, pa tudi iz bivše države, ne? Kjer smo v Sloveniji zelo podarjali energetsko potratne industrije, ki v bistvu so bile nekako favorizirane. Medtem, ko so pa industrije, ki pa bazirajo na lastnem bogatstvu, to se lahko dotaknem primer tovarne sladkorja Kidrič, one, ki je pod pritiskom nekih evropskih lobijev bila zaprta, predstavljena na Hrvaško, namesto da bi produkte domačega kmetijstva predelovali v tej tovarni v izdelke za dodano vrednost. One, tu je en primer slabe prakse, kjer se je neka živilsko predelovalna industrija ukinila in seveda danes so kmetje pobudnika, ne, ker mislim, da so tudi upravičeni pobudniki ponovne vzpostavitve te tovarne. Ne. To je samo en primer, ne, kjer bi lahko na domačih resursih, ali so tu zdaj, govorim, kmetijski produkti, sladkorna pesa ali les, bili neka vodilna evropska država, namesto da smo pa surovinski vir za države v sosednjih državah. Vsak kmet pač gradi svojo dejavnost na pogojih, ki jih ima. Ne. Prej sem takole min grede omenil neko pomankanje teh alternativnih programov, ki bi se morali razvijati takrat, ko neka proizvodnja še teče kot neka alternativa ali pa kot neka rešitev za težave, ki lahko nastanejo ob ugasnitvi proizvodnje. Pa bi zdaj morda tule podoben primer izpostavil z Preventom na Koroške se je podobno zgodilo. Mi smo imeli, rekel, Prevent v silnem usponu in je imel, rekel, res je kot se je izkazoval kot neka zgodba o uspehu, ki bo na dolgi rok tudi nekaj dal. Potem pa vidimo, da je ta zgodba se relativno hitro zaključila in ko se je zaključila, smo ostali na Koroškem pač z številom brezposelnih, predvsem tistih del, bi rekel, žensk, ki niso imele potem, bi rekel, neke alternativne zaposlitve ali kakorkoli. In tudi dejansko manjka ravno tisto, da takrat, ko zadeva gre v polnem pogonu, že takrat je treba razmišljati o tem, kaj če se bo pa nekaj zgodilo v tem smislu, kar se je Preventu. No, tukaj mislim, da je mogoče zadevo potrebno videti tudi z vidika obladovanja neke proizvodnje na tržnem segmentu. V tem primeru je šlo za obladovanje Preventa kot skupine preko enega izmed lastnikov, ki je 90% obladoval trg in je v bistvu na tak način prišlo do obladovanja te skupine in do takega njenega razvoja, ker ta lastnik je potem seveda za svojo obladovanjem tržišča tudi na nek način krojil usodo te skupine. Tako da tudi sam sem mnenja, da kolikor bi Prevent v tistih, da rečem, zlatih časih še v smeri nekih izdelkov za višjo dodano vrednostjo,
bi lahko bila zgodba drugačna, ampak tu pravim v tej smeri, predvsem, da je bila to usoda, da rečem, velikega vpliva enega izmed lastnikov, ki je obvladoval tržišče, a ne, in posle na nek način speljal v druge države. No, prej ste že omenil Mežiško dolino, pa tiste uspešnejše podjetje oziroma družbe, to ste omenil Metal Ravne, pa Petrol Energetika, pa TAP Mežica, pa še nekatere izredno uspešni obrtniki, ki so absolutno izvozno naravnani. Ampak sočasno pa seveda ugotavljamo, da to ni zadostno za tisti optimizem, da bi mi mlade zaposlili, da bi jim dajali veliko tisti prepotreben optimizem, pa neke pogoje, da bi ustajali tukaj po nekih kazalcih nam. Ravno ta del izobraženih mladih odhaja iz regije oziroma iz Mežiške doline. Skratka, ali to odigra te naše razvojne agencije pa regijske inštitucije tisto, kar bi se od njih pričakovalo, in morda tudi zdaj kot poslanec bote imel možnost pa priložnost podpreti kakšne dobre ideje, da bi tu nastal nek grozd podjetij, ki bi dajale nekaj na dolgi rok, seveda to ni možno, tako kot ste rekel, delati priskok, ampak na dolgi rok nek optimizm in tudi peljal v tisto pravo smer, da se ustvarja nova produktivna delovna mesta, poudarek je na produktivnih. No, sigurno je to veliko še neizkoriščenih priložnosti, predvsem je zaskrbljujoče, da mladi odhajajo, da nimajo možnosti zaposlitve tukaj doma na Koroškem. Veliko se jih vozi v Avstrijo, tudi v Ljubljano, veliko jih tudi gre v tujino in tu je zelo slab kazalec stanja in tudi znak za nek alarm. Ne. Vsekakor je potrebno zagotoviti na Koroškem potrebno infrastrukturo, ki bo zagotovila tem podjetjem, ki se daj dobro delajo, da tukaj ohranijo proizvodno in da je tudi povečajo izdelke za višjo dodano vrednost, ker to bo prineslo tudi ustrezna delovna mesta. In ravno tukaj sem že kot poslanec, a ne, postavil vprašanje ministru za infrastrukturo, ne samo kako bo zagotovil cestno infrastrukturo in povezavo do Koroške za tretjo razvojno osjo, ampak sam tudi poudarjam, da poleg cestne infrastrukture potrebujemo tudi energetsko infrastrukturo in v tem kontekstu sem postavil ministru vprašanje, kako je z projektom energetske oskrbe Metala Ravne, ki je pred investicijo okrog 300 milijonov evrov. Ne. Prava škoda bi bila, ali pa lahko rečem katastrofa, da bi lastnik v primeru nezadostne energetske infrastrukture projekt realiziral v neki tretji državi. In tu mislim, da je zelo pomembno, da država zagotovi infrastrukturne pogoje za razvoj neke regije. In tukaj vidim, da bo potrebno vložiti precej napora, da skupaj vsi poslanci iz Koroške trdno zastavimo te zahteve na vladi. Seveda bi pa v tem kontekstu tudi želel, da se sliši enoten glas Koroške do Ljubljane. Da ne samo Mežiška dolina, tudi Mislinska in Dravska v en glas nastopijo z svojimi pobudami in zahtevami do ministrstva, ker mislim, da je mogoče tukaj v projektu predvsem tretje razvojne vsi prišlo do nekaterih različnih pogledov, nekaterih akterjev, kako to realizirati. In da je mogoče to spretno državna administracija tudi izkoristila in zdaj smo, kjer smo. Projekt se je zamaknil in mislim, da bo priložnost, da v okviru realnih možnosti se ta projekt zastavi fazno in da ga realiziramo na tak način,
da bomo imeli boljše cestne povezave. Zdaj smo omenjali, oziroma so bile omenjene predvsem te pozitivne prakse, mislim, da so bile to našteta podjetja dejansko, ali so dobila tiste lastnike, ki so odgovorni lastniki. Imamo pa tudi relativno veliko tisto drugo plat, ki pa ni najbolj, bi rekel, dobra, če se tako izrazim, kajti so lastniki, ki so dobili lastnino, so naredili racionalizacijo, tako da so zmanjšali število zaposlenih, dvignali seveda produktivnost skozi to, plače niso popravili, poslujejo s transfernimi cenami in tako naprej. Od tega država pretiranih koristi nima. Imajo pa seveda lastniki zelo visoke koristi in tudi iz vidika socialne države se pričakuje, da bo tudi zakonodaja šla v to smer, da bo čim ne druga, da bo država čim več teh sredstev, ki gre zdaj takole, tudi preko transfernih cen na kakšne druge naslove dobički, da bo jih znala kanalizirati na svoj proračun, državni proračun, ki je pa stalno v nekem deficitu in tudi tule. Ja, tukaj mislim, da je tudi stranka Mira Cerarja in pa vzpostavitev tako imenovane pravne države tudi na tem segmentu zelo pomembno. Ne. Tu je zelo pomembno, ne, ko gremo v neko privatizacijo, kako te lastnike na nek način zavežemo, da ohranijo delovna mesta, da investirajo. In tukaj bi vzpostavil primer dobre prakse železarne Ravne, Metala, ne, pa slovenske Sija, ne, kjer je za eno ustrezno privatizacijo in zavezo lastnika, da ohrani delovna mesta in da investira, spostavil slovensko industrijo jekla, pa tudi Metal Ravne kot primer dobre prakse, da tako rečem, lastninjene. In tudi tak model je treba uveljaviti tudi na vseh področjih, a ne, in preprečiti, da bi z nekimi transfernimi cenami ali pa drugimi špekulativnimi nameni prišlo do ukinjena nekih proizvoden in izgube delovnih mest. Ne. Prej ste že omenil tretjo razvojno os, pa pomen infrastrukture, kar je nedvomno res in seveda tu bo tudi vas kot poslanca čakal en zalogaj, ker bo treba pač v nadaljevanju postaviti, da bo tudi iz našega prostora ta zadeva prihajala enotna, usklajena, da ne bojo razne razpršene civilne inicijative blokirale izvedbo projekta, ker tu se ste tudi samo ugotovil in tu seveda bote imel kar zahtevno vlogo biti povezovalci in sočasno tudi zastopnike teh koroških pa sicer tudi ostalih interesov v državi, v državnem zboru in do vlade in do posameznih ministrstv. Pa, če bi zdaj tule midva morda prišla malo iz te, zdaj smo precej se ostavila tu na te lokalni zadeve, kar je prav, ker dejansko si vas lastimo kot poslanca, ki bote predvsem znal videti in tudi prenesti naše probleme, pa jih tudi, bi rekel, prinašati pa rešitve, pa odgovore, ki bojo ta pravi. Ampak zdaj, če tako vzamemo dejansko, čas 100 dni je nujno tiste, da ga mora imeti vsaka vlada, ampak takole neke ene take površne ali pa prvi vtisi, ki grejo tako smer, ki jih je možno zabrati z raznih strani raznih analitikov, da se je vlada ali pa že samo konstituiranje državnega zbora pa tudi vlada, to poteklo kar relativno veliko časa, da se je v bistvu zmagovalna stranka vzela veliko časa. To pomeni, da se vsaka stvar res tako tehno prianalizira, premisli, pa je to potem lahko tudi to upravičilo, pa celo prednost, da si vzameš več časa, pa da ne narediš nekaj, bi rekel, tako na hitro. Kako bi vi to pojasnil, bi rekel, ta,
to časovno dimenzijo od volitev pa do obdobja, ko smo zdaj dobili končno vlado z polnimi pooblastili. Ja, sigurno je dejstvo, da se v parlamentu srečuje z nekimi novimi praksami dela, ki prej v gospodarstvu potekajo malo drugače, z nekim večjim tempom. Tudi sam sem v prvem nastopu v parlamentu podaril ravno ta vidika, ne, da, ker pač izhajam iz gospodarstva, si predstavljam tudi v parlamentu več pozornosti na konkretne probleme in manj ukvarjanja s postranskimi zadevami, ki obremenjuje tako nas poslance, pa tudi širšo javnost, a ne, se ti včasih te razprave okrog nekaterih zadev povezanih z nekaterimi poslanci zdijo prav obremenjujoče, tako da in je tudi samo konstituirane vlade bilo obremenjeno s temi vprašanji, ki jih pač nekateri opozicijske stranke izpostavljajo, da pritegne pozornost in s tem seveda tudi kot stranski efekt plivajo na počasnejšo konstituirane vlade. Vendar mislim, da je pač treba pogledati, ne, z tega vidika in v okviru pravnih možnosti najti rešitve tudi za te probleme na tak način, da ne bojo sporni in da se bomo potem lahko v parlamentu še bolj posvetili realnim problemom zagona gospodarstva in drugih zadev. No zdaj, z ozirom na to, da poznamo situacije, pa vemo, da so bile, ker zdaj nekajkrat predčasne volitve vlade niso zaključile svojih mandatov, in zdaj, bi rekel, to pomeni, da stanje, bi rekel, ni idealno, ampak je vse prej, ni pa tudi ne toliko alarmantno, da bi morali biti pesimisti. Pa vendar, v tem trenutku zanesljivo, vsi, ki tako to spremljamo, pričakujemo, da bojo strani vlade nakazani neki reformni projekti, ki pa ne bojo priljubljeni, ki bojo pomenili odrekanje, ki bojo pomenili tisto obdobje treznitve, da je treba več pa boljše dela, pa da zaradi tega ni nujno tudi takoj imeti više prihodke, ampak da bojo tisti prihajali šele z zamikom. Tudi ta del bo tisti, ki bo močno vplival na, tako bi rekel, poslance kot na vlado. No, vsekakor so tudi taki tako imenovani nepriljubljeni ukrepi, verjetno bodo na dnevnem redu, vendar vseeno bi še enkrat poudaril, da gledam na stvari tako, da ne, v osnovi je potrebno dati gospodarstvu pogoje in spraviti na večje obrate in potem bojo vsi drugi ukrepi manj rigorozni. Sigurno je pa to, da so v zdravstvu, mogoče tudi v javni upravi, potrebne neke racionalizacije, da je tu precej sive ekonomije, da so v zdravstvu te dobaviteljske verige tako dolge, da se na vsak člen prilepi nekaj evrov in so potem zdravila enormno draga. Ne. Potem, da ne govorim, mogoče tudi v drugih zadevah. Ne. Sam sem pa pristaš, takoj zagotoviti pogoje gospodarstvu po vzoru New Deal ali pa teh iz ekonomske zgodovine znanih projektov, kjer so se pognali infrastrukturni projekti, zagotovili neki viri, ki potem za sabo multiplikativno potegnejo tudi ostale gospodarske dejavnosti. In je načelo velja, da v svetu je dovolj kapitala, treba priti z projekti, zanimivi za ta kapital in pognati gospodarstvo, potem bo vsa ta vprašanja racionalizacije manj boleča in tudi se bomo lahko lažje pogovarjali, kako neka sredstva deliti in normalno zagotoviti standard, socialo, zdravstvo vsem državljankam in državljanom. Kot rečeno, politika zahteva pri sestavljanju zahtevnih koalicij k
kar precej kompromisov in te kompromisi čas pomenijo tudi to, da je treba rahlo blažiti svoja stališča, pa priti do tega, da pride do nekega konsenza povezovanja. In zdaj v tem obdobju, kar smo zdaj priča delovanja parlamenta in prvi začetki vlade, so precej izpostavljene teme tako strani tega, ali je lahko nekdo poslanec oziroma ali je lahko tisti poslanec tudi član Komisije za nadzor varnostno obveščevalnih služb. Potem imamo zopet, bi rekel, prgišče, pa silno veliko pripomb, pa vprašanj glede komisarke, pa načina, pa postopka imenovanja, pa kako se je izoblikoval predlog. Skratka, ljudje, ki tako spremljamo, oziroma državljanke in državljanke, to spremljamo, pač dobimo občutek, kot da je to zdaj edina in izključno tista zadeva, s čimer se zdaj tako parlament kot vlada ukvarja. Pa boste vi zdaj pojasnil, ki ste neposredno tem, da kako te stvari, bi rekel, tečejo in kako je zdaj s temi vprašanji, kako jih ocenjujete, skratka, kako bi se vi opredelil do tega? No, vsekakor to na nek način obremenjuje širšo slovensko okolje, pa tudi parlament, ti dve temi. Vendar to je mogoče tudi pogled strani opazovalcev, ki preko medijev pa to spremljajo. Parlament vsekakor deluje normalno in posveča precej pozornosti, da bom rekel, tudi več drugim problematikam, ki pa mogoče strani medijev niso toliko izpostavljene, tako da je mogoče tudi tukaj na nek način izziv za medije, da dajo večji poudarek gospodarskim temam. Ne samo in tukaj na nek način tudi usmerijo razmišljanje in parlamenta in širše slovenske javnosti v tej smeri, da tudi povratno pride še kakšne dobre pobude z terena in da parlament, seveda tudi vlada čim prej začne z kvalitetnim reševanjem teh problemov in postavi neko normalno gospodarsko rast. Sam sem pa seveda pristaš, da se te zadeve, ki ste jih omenili, rešijo v okviru zakonov, ki v Sloveniji veljajo, in to predvidevam, da se bo to tudi v kratkem zgodilo in da stvari postavimo na mesto v okviru pravnih okvirjev in pa seveda tudi zakone, ki jih tako množično parlament sprejema, oblikujemo tako, a ne, da mogoče do nekih nerazumljivih stanj ne bo prihajalo v bodoče. V Ustavi Republike Slovenije je zapisano, da je poslanec avtonomen, neodvisen, da mu nihče ne mora dajati navodil, mu ukazovati, kako bo glasoval in kako bo nastopil, skratka. Vaši prvi vtisi, zdaj po teh imate malo izkušenj, kako grejo te stvari v to smer? Se da ta avtonomna vloga poslanca tudi v praksi uveljavljati? No, mogoče je tu za mene vprašanje še toliko ni aktualno, saj sem zelo kratko obdobje v parlamentu, vendar si parlamentarno demokracijo sam predstavljam tako, a ne, da poslanec izvoljen od ljudstva zastopa stališče ljudstva državljank in državljanov v parlamentu in sam bom tudi v tej smeri deloval, da bom zbiral te pobude preko poslanske pisarne ali kakršenkoli drug način, sem odprt do vseh pobud, ki bom želel na nek način zastopati v dobro državljank in državljanov. Tako da v tem obdobju takih primerov nisem občutil, sigurno pa mislim, da je osnovno načelo zastopanje stališč volivk in volivcev v parlamentu. V zadnjem obdobju,
ker zdaj zadnjih mandatov, tudi prejšnjih volitvah, smo priča, da se predstavijo razne liste tako z posameznimi pripoznavnimi imeni in tako smo imeli v preteklosti liste, ki so na nek način bile čisto posebljene z nekimi posamezniki. Sedaj imamo tudi zdaj v tem primeru zmagovito stranko, ki je stranka z imenom in priimkom. Skratka, ali sama praksa v to smer, seveda tisti, ki takole demokracijo jemljemo dobesedno pa bolj resno, nam ni všeč takšen način in zdaj bi bolj kot vprašanje postavil. Razmišljati, kaj je v preimenovanju zdaj te v neko eno, bi rekel, bolj univerzalno prepoznavno ime ali mislite, da je ta zadeva, tako kot se zdaj imenujete stranka Mira Cerarja, lahko tudi dolgoročna rešitev? No, jaz mislim, da je tu res naša stranka mlada, da združuje neko sredino, da tako rečem, v vsem političnem prostoru. In tudi je sama stranka bila nekako presenečena, oziroma to civilno združenje, s katerega je stranka nastala, postavljena pred dejstvo, da se je bilo treba zelo hitro zorganizirati, soočiti se z volitvami in na to zadevam, gledam tudi skozi to prizmo, ne, in da so bile parlamentarne volitve izpeljane v zelo kratkem času in pričakujem seveda tudi volivci, pa tudi mislim, da je neka pot prava, da se mora stranka ustrezno pozicionirati tudi na lokalnem nivoju, ne, tudi formirati članstvo, ki bo vsekakor nadaljevalo ideale ali pa smernice stranke Mira Cerarja in v tem kontekstu tudi ni izključeno, da ne bo v prihodnje prišlo do kakšne druge ga je poimenovanja stranke. Vendar v tem trenutku smo predvsem angažirani še tudi na lokalnem nivoju, na volitvah in tudi od tega je odvisno, kako bo te volitve potekali. Jaz sem tudi tukaj optimist in mislim, da nekje sledimo tem usmeritvam stranke in da bo potem čas, da se razmišlja tudi v teh vprašanjih. Koalicija, katero sedaj tvori obstoječa vlada, ki je bila pred kratkem imenovana oziroma izvoljena v parlamentu, je po mnenju kar kompetentnih analitikov napoveduje, da bo to kar dokaj naporna koalicija, oziroma izkušnje, da so tudi partneri, ki so v preteklosti bili dokaj neizprosni pri uveljavljanju svojih stališč. Pa da ne bi zdaj tu zašli v neke detalje, kot rečeno, 100 dni je treba pustiti vladi, da v miru predahne in naredi tisto, kar si je zastavila. Pa zaradi tega tudi ne bi zdaj načenil tega, kakšno nerodnost, ki je tam morda minister, kakšna izjava ministra, ki je izven konteksta vzeta, da ne bo drugega tira ali malo prepozno odreagiranje zunanjih, bi rekel, na tole znan seznam, da smo sestavni del Slovenci, tudi koalicije, ki tvori, bi rekel, tole fronto proti islamski državi, borbi proti terorizmu, kar, bi rekel, samo po sebi sploh ni sporno, saj vsi si želimo, da bo teh ekscesov čim manj in po tej plati ne bi tu kaj posebej izpostavilo, razen če želite vi morda kaj tudi po tej plati kak komentar k temu dati. No, jaz bi sam pač rekel, da vsaka koalicija zahteva neko kooperativnost. Sprejet je bil
koalicijska pogodba, ki natančno opredeljuje delovanje, tudi neke osnovne smernice so začrtane na tej koalicijski pogodbi, ki je bila kar v dolgem procesu usklajevanja. In mislim, da so v tej pogodbi začrtane neke osnovne smernice, ki se jih bo dalo z enim usklajenim delovanjem koalicije tudi realizirati. In tega problema ne občutim in mislim, da če se bi postavilo v tem obdobju kakšno posebno vprašanje, mislim, da bo tudi sogovorniki in člani koalicije razumno mogoče tudi koalicijsko pogodbo prilagodili aktualni situaciji. Seveda je pa nemogoče za 4-letno obdobje natančno predvideti v pogodbi vsako aktivnost, vsak ukrep in verjamem, da je to neka živa zadeva, ki bo jo tudi potrebno prilagajati aktualni situaciji. Mislim, da smo kar precej tem načela in jih tudi pokomentirala čas, tako kot pri vsaki zadevi se tudi tokrat izteka in na koncu v dobro državljanov, Korošcev, želim, da ste čim bolj uspešni in prodoren poslanec in se vam zahvaljujem v oddaji Detektor in verjamem, da se bomo v tej oddaji še kdaj srečali na podobnem pogovoru. Ja, jaz se bi še enkrat zahvalil za povabilo, tudi vsem gledalkam in gledalcem, volivkam in volivcem, da so prisluhnili tem najnemu razgovoru. Podaril bi samo še enkrat to, da si želim mogoče, kar je tudi naš predsednik v obisku Najevske Lipe, pa tudi ob kulturni preditvi, ko je Moški pevski zbor, katerega član sem tudi sam zapel nekaj pesmi v svojem nagovoru, povdaril, vnesimo več kulture tudi v politiko. In mislim, da je tudi ena takšna kulturna aktivnost, ki jo sam na nek način v dejanju v pevskem zboru lahko primerljiva z neko aktivnostjo v parlamentu in dajmo več kulture prenesel v parlament. Tudi pred nami so volitve, tudi več kulture v dialoge v svete občin in mislim, da pomislimo na to, da je potrebno z nekim kulturnim dialogom, z izmenjavo mnenj, udejanjati neko demokracijo, v tem primeru dobro Koroške in celotne Slovenije. Še enkrat Danilo Ranc, poslanec Korošcev pa vseh Slovencev, hvala za pogovor. Spoštovane gledalke in gledalci, to je bila oddaja Detektor. Našemu cenjenemu gostu hvala za pozornost in nasvidenje.